računa, da bodo skozi koalicijsko pogodbo, v kateri so določene zadeve zapisane, tudi realizirane. Povedal je jasno in glasno, da stojimo v težki situaciji, da imamo kar moramo imeti kar potrebne energije, da se bo ta voz in te situacije tudi potegne. Zdaj me pa zanima zakon o vladi. Vaša stranka se ni strinjala s tem že v pogajanju z Zoranom Jankovićem, da se tožilstvo prenese na ministrstvo za notranje zadeve, pa ste vendarle podprli ta zakon o vladi. Sliši se tudi zelo veliko nezadovoljstvo znotraj Desusa, celo o izrednem kongresu se govori, da ne bi ga dolenjski odbor zahteval. Kako je na tem, kako bo strajal Desus nadalje? Če odgovarjam prvo na zadnje vprašanje, moram povedati, da v statutu Desusa piše, na kakšen način se lahko skliče kongres. In seveda, če bo sklican po statutu, potem kongres bo. Imate kakšne informacije o tem? Nimam teh informacij, da bi želeli izredni kongres in da bo izredni kongres. Dopuščam pa tudi to možnost po statutu, tako da nimam osebno s tem nobenih težav. Kako je notni statutu? Znotraj Desusa ni nobenih kolegov glede glasovanja, če mislite o mandatarju Janezu Janši. Kaj pa glede zakona?